Rečeno mi je bilo, naj se predstavim. Moje ime je Liljana Burcar, prihajam pa s filozofske fakultete in mislim, da je to dovolj, kar se predstavljanja tiče, ker imamo pač drugo delo, a ne. Torej, danes bom govorila o restauraciji kapitalizma in položaju žensk. DPU-jevci, ki ste ta del, ste mogoče del tega referata slišni, ampak samo del, torej druga polovica je pač nova, tako da vedno tudi ne, samo ne reproduciram, ampak tudi pripravim kaj novega, ne, kot se spodobi. Torej, če bom šla prehitro, me opomnite in če je potrebna tudi kakšna diskusija, me tudi opomnite. Tako da bi kar začela. In sicer, seveda mi vemo, da države vzhodne Evrope in nekdanje Jugoslavije so bile ob uničenju socializma v zadnjih 20 letih podvržene sistematični repatriarhalizaciji družbe. To se na videz mogoče eksplicitno ne kaže. Bom pa razložila, kako se to dejansko kaže na videzno implicitno. Torej, to se kaže v oživljanju in ponovni krepitvi starih dihotomij javnega in zasebnega in v vzniku konzervativnih ideologij o družini in spolu. Cilj tega procesa repatriarhalizacije je vse bolj sistematično izključevanje žensk iz javnega ekonomsko-političnega prostora in njihovo ponovno potiskanje v umetno izolirano zasebno sfero doma. Zakaj je to signifikantno? Iz tega namreč izhaja ponovno vpeljevanje pozasebljene in individualizirane skrbi za otroke, starejše in bolehne. To vodi v krčenje in oduzemanje temeljnih ekonomskih in socialnih pravic, ki so jih ženske poznale v socializmu. Torej, procesi repatriarhalizacije temeljijo na prisilnem umiku žensk, predvsem žensk mater, iz formalne ekonomije oziroma trga dela, in se v najboljšem primeru iztečejo v novo obliko njihove le delne in vse bolj prekinjene pripuščenosti vanj. Posledica repatriarhalizacije, ki je sestavni del ukoreninjenja kapitalističnih družbenih odnosov, je močno okrnjena ali popolnoma izbrisana ekonomska samozadostnost in s tem avtonomnost žensk. To jih postavlja za delno ali popolnoma odvisne od drugih družinskih članov, s tem pa tudi na raven socialno brezpravnih in politično razveljavljenih drugorazrednih državljanov. Kajti njihova primarna naloga postaja ponovno pozasebljena in individualizirana skrb za otroke in starejše, ki je seveda obravnavana tudi kot oblika nedela, se naj bi ga ženske upravljale iz golje ljubezni v zasebnosti doma. Torej, v nasprotju s splošnim in vse prežimajočim liberalnim prepričanjem, ki se je v zadnjih 20 letih zasidral pri nas, patriarhat in kapitalizem nikakor nista medsebojno ločena sistema. Še manj pa naključna pojava, kjer naj bi patriarhat po liberalni ideologiji predstavljal zgolj vzporedno obstoječi in s kapitalizmom le občasno prekriven sistem, ravno obratno. Kapitalizem in patriarhat sta medsebojno zraščena in zlita pojava. Institucionalni patriarhat, namreč tako kot denimo rasizem, predstavlja eno od osrednjih strukturnih značilnosti in operativnih zakonitosti kapitalizma. Je neposredno povezan z akumulacijo zasebnega kapitala lastniške elite, ki izhaja iz ustvarjanja različno podplačene ali neplačene in hierarhično segregirane delovne sile. In pri tem vedno govorimo o institucionalnem patriarhatu. Torej, institucionalni patriarhat, ko bom pokazano nadaljevanju, igra eno od ključnih vlog. Vsi vemo, da je patriarhat v Evropi, ne pa nujno tudi povsod drugod, kot je bilo značilno, da nimo za nekatere druge predkolonialne družbe, da je patriarhat v Evropi seveda obstajal že pred kapitalizmom. Vendar je zanj značilno, da se levi in prilagaja, tako kot se spreminjajo in prilagajajo operativni principi kapitalističnih ekonomij pri ustvarjanju in ideološkem zagovoru hierarhično različno segmentirane in podcenjene ali pa nevidne in neplačne delovne sile. Namreč ne smemo nikakor pozabiti, da je bil prav industrijski kapitalizem tisti, ki je preoblikoval in na novo utrdil patriarhat sebi v prid, upeljal je namreč nove patriarhalne strukture in ideologije. Kaj mislimo s tem? Industrijski kapitalizem je bil tisti, ki je vzpostavil institucijo nuklearne patriarhalne družine, torej nuklearno obliko družine, hraniteljski model in s tem tudi povezano doktrino dveh ločenih sfer, to je zasebne in javne domene. Torej, slednje je pripeljalo do umetne cepitve poprej enotnega politično-ekonomskega prostora na dvoje navidezno ločenih, v resnici pa medsebojno odvisnih in pretočnih kategorij različno postavljenih oblik dela.
In sicer tega, kar je bilo ponovno definirano kot produktivno delo, ki je poslej zajemalo le industrijsko mezno delo in iz tega sistema le navidezno izločenega in odvojenega reproduktivnega dela. Pri tem pa ni šlo le za ostro ločitev novo vzpostavljenih kategorij dela na dvoje domnevno nasprotnih si sfer javnega in zasebnega, ampak tudi za njihovo različno vrednotenje in hierarhično poplastitev, ki se je napajala iz te na novo institucionalizirane delitve dela po spolu. Torej, tu bi želela samo orisati, kako delujejo konstrukti spola za razumevanje delitve na prostora na javno in zasebno. Torej, na osnovi te delitve na dve ločni sferi javnega in zasebnega, torej produktivnega in reproduktivnega dela, so bili moški na novo definirani kot kategorija meznih delavcev in družinskih hraniteljev ali pa lastnikov kapitala. Ženske pa so bile iz tega izključene in postavljene v nevidno vlogo moškim podrejenega oskrbovalno-servisnega sektorja. Vse to je potekalo na osnovi posodobljenih konstruktov maskulinosti in femininosti. Kajti moškemu državljanu je bila dana izključna pravica do upravljanja javnega in zasebnega in sicer na osnovi pripisanih sposobnosti razuma, racionalnega vedenja in abstraktnega mišljenja, kar je bilo ženskemu vse istočasno oduzeto. Tako namreč delujejo konstrukti maskulinosti in femininosti. Torej, na osnovi teh projiciranih lastnosti, ki naj bi bile lastne le moškemu subjektu, je bil slednji tudi postavljen za telesno nezaznamovanega. Sposoben naj bi bil ne le obvladovati telo, ampak ga presegati, zaradi česar naj bi nastopal kot univerzalna oblika pojavnosti, torej univerzalna oblika človeštva. Iz tega diskurzivnega procesa dodeljevanja lastnosti in oblikovanja tipov ljudi, to se pojavlja vse v filozofskih traktatih Rousseauja, Adama Smitha, Locka, to govorimo o tako imenovanem sporu o ženskah, ki je potekal v 17. oziroma že konec 17. stoletju in se nadaljeval v 18. in začetek 19. stoletja, ko je potekala debata o tem, koga in zakaj potisniti v sfero zasebnega in na osnovi kakšnih pripisanih lastnosti. Torej, iz tega diskurzivnega procesa dodeljevanja lastnosti in oblikovanja tipov ljudi je moški šel kot univerzalna, telesno nezaznamovana in torej s telesom neobremenjena oblika racionalne pojavnosti. Ženska pa je bila racionalnost v tem postopku izgrajevanja univerzalnega subjekta zanikana in odvzeta. Le tako je bilo mogoče namreč ženske tudi skonstruirati za obliko manjka in odklona. Povedano drugače, le tako je bilo mogoče ženske kot domnevno ločno kategorijo ljudi izoblikovati in jim samim približati kot nekaj drugačnega, nesovpadnega, odstopajočega in zato lažje instrumentaliziranega. To pa je bilo ključnega pomena pri zagovoru in naturalizaciji delitve dela po spolu. S tem, ko so bile ženske pregnetene v obliko iracionalne drugačnosti in telesne partikularnosti, ki jo namesto razuma zaznamuje pripisana in okrnjena intuitivnost, so bile namreč istočasno simbolično tudi predstavljene v polje narave in izenačene z njo. In prav s tem, ko so bile ženske ideološko predstavljene v polje narave ter hkrati instrumentalizirane in reducirane narave reproduktivnega dela, ki naj bi ga poslej upravljale zgolj v domeni zasebnosti doma, je bilo mogoče tudi naloženo in vzgojen skrb za otroke in starejše, kot tudi vzdrževanje gospodinstva, mogoče redefinirati kot nepravo delo in zato kot neproduktivno delo. Razumemo ta postopek? Torej, procesi repatriarhalizacije oziroma ponovnega pogospodinjenja žensk so tako sestavni del akumulacije kapitala lastniških elit. Če je za socializem veljalo, da je vizijo pravične družbe gradil na emancipaciji žensk in s tem odpravi zasebnega patriarhata, torej hraniteljskega modela in iz tega izhajajoče ekonomske odvisnosti žensk, ter spremljajoče delitve na zasebno neplačno reproduktivno delo in javno mezno produktivno delo, kapitalizem to delitev ponovno vrača v jedro družbenih odnosov. Socialno reproduktivno delo namreč ni ključnega pomena le za obstoj človeštva, ampak tudi in predvsem za izoblikovanje in vzdrževanje obstoječe in bodoče delovne sile. Zato kapitalizem namerno redefinira skrbstveno delo, vzgojno in druge oblike reproduktivnega dela kot vrsto nepravega dela, ki zato posledično naj ne bi zahtevalo poplačila. Na ta način se namreč lastniki kapitala izognejo finančnemu vložku potrebnemu za reprodukcijo lastne delovne sile. Povedano drugače,
Lastniki kapitala se na podlagi individualizacije in redefinicije družbeno-reproduktivnega dela kot zasebne problematike izognejo lastni družbeni odgovornosti, s tem pa predvsem lastnim izdatkom, sicer nujno potrebnih za oblikovanje in vzdrževanje njihove trenutne in bodoče delovne sile. Torej, s prenosom skrbstvenih in servisnih funkcij na ramena žensk, ki naj bi to delo upravljale zastonj, domnevno iz gole ljubezni, si lastniki kapitala na ta način lahko prisvojijo večji delež sicer skupaj ustvarjenega dobička. Prav zato lastniki kapitala ženskam, torej na osnovi konstruktov femininosti, naloženo produkcijo in reprodukcijo delovne sile ne priznavajo kot vrsto družbeno-ekonomske dejavnosti, ampak jo načrtno mistificirajo in predstavljajo kot obliko osebnih storitev. Torej, s prekategorizacijo ženskam naloženega skrbstvenega in vzgojnega dela kot nedela, če povzamemo, si lastniki kapitala zagotovijo veliko količino brezplačno upravljenega dela, ki ga potrebujejo za reprodukcijo lastne delovne sile. A to še ni vse. Ker so ženske v kapitalističnem patriarhatu definirane izključno kot matere gospodinje in v angleščini imamo zato izraz working housewives, so istočasno obravnavene tudi kot ekonomsko nesamostojni subjekti, torej odvisni in drugorazredni državljani. To je v zgodovini kapitalizma veljalo tudi v primeru njihovega slejko prej nujnega vstopa na trg delovne sile, ker so bile še vedno primarno obravnavane kot zgolj gospodinje in matere žene, oziroma kot, in to je sintagma, zunaj doma dodatno zaposlene gospodinje žene, torej working housewives. V skladu s to ideologijo zaposlitev ženske in njeno plačilo ni označeno in posledično obravnavano kot enakovredno in komplementarno dohodku moškega, ampak je obravnavano in tudi izplačeno kot zgolj dopolnilni in podporni dohodek tistemu, kar naj bi zaslužil moški. Ženske pa so obravnavane kot sekundarna delovna sila. Iz tega tudi izhaja, da so ženske za svoje delo v kapitalističnih sistemih, ki vedno slonijo na hranitevskih modelih, pa čeprav se ti pojavljajo v različnih posodobljenih preoblekah, še vedno plačene drastično manj. Kajti zaposlitev in dohodek ženske v novodobnih kapitalističnih sistemih, kjer nastopajo večinoma kot delovke za polovični delovni čas, se še vedno obravnava le kot dodaten prispevek oziroma kot dopolnilo k že obstoječemu družinskemu dohodku, ki naj bi še vedno ležal izključno v domeni moških, tako imenovanih hraniteljev. In to seveda ne glede na dejanski partnerski ali zakonski stan ženske oziroma zaposlitveni status moškega partnera. Tako recimo, če se vi prijavljate za delovno mesto profesorice v ZDA in vam takoj avtomatično rečijo in primerjate ponudbe, govorim o izkušnji iz prve roke kolegice in njej so pač rekli, ja, vi kandidirate za isto delovno mesto, vendar vaša plača bo 22% nižja, zato pa zato. Torej, ta politika ženske umetno marginalizira in izključuje. Odriva jih na rob kot lepomožno in posledično podcenjeno delovno silo, vse skozi pa jih potiska v podrejeni položaj, saj jih postavlja za finančno nesamozadostne in torej od moških odvisne in neenakopravne subjekte. Ta politika v kapitalizmu nastopa kot sestavni del izkoriščevalskih odnosov, kajti kapitalizem seveda parazitira na strukturnem izkoriščanju različno segmentirane in hierarhično poplastene delovne sile. Vendar ima pri tem in sicer prav zaradi prenosa bremena in stroškov socialne reprodukcije izključno v individualizirano zasebnost doma in v skladu s konstrukti femininosti na ramena žensk od vrste nevidnega dela, ima na ženske drugačne učinke, kot jih ima za moške, saj jih na eksploatacijski lestvici razvršča različno od moških. To pa kapitalizem počne prav tako, da ženske kot skupino vprega in zapira v strukture zasebnega patriarhata, to je hraniteljskih modelov, ki jih iznuje po akumulaciji zasebnega kapitala, neprestano posodablja, na novo usiljuje in naturalizira. In to velja vse skozi tudi za tako opevani skandinavski model. Torej, zato ne bi smeli pozabiti temeljnega dejstva in sicer, da je socializem pomenil pomembno zarezo in sistemski odmik od hraniteljskega modela, s tem pa institucionalnega patriarhata. Kako?
Socializem je uveljavil drugačen pogled na identiteto in vlogo žensk. Iz tega je izhajala tudi drugačna oblika ekonomskega in socialnega državljanstva za ženske, ki jim je omogočila drugačne možnosti delovanja in samouresničitve. Socializem je namreč razkrojil in izpodkopal institucijo zasebnega patriarhata ali hraniteljskega modela in s tem ekonomsko odvisnost in podrejenost žene od moža. Torej, v skladu s socialistično politiko, ki je že v osnovi spodbujala splošno zaposlenost in je dajala poseben poudarek ženski emancipaciji, so ženske prvič dobile pravico do zaposlitve za nedoločen čas, s polnim delovnim časom. In prav iz te vrste zaposlitve pa so izhajale pomembne individualno uveljavljene pravice do socialnega, zdravstvenega in pokojninskega zavarovanja, polnega zavarovanja. V to je bila vključena tudi pravica do porodniškega dopusta pred porodom in po njem in pravica do starševskega dopusta oziroma dopusta za varstvo in njegov otroka, kar je bilo plačeno enako kot redni delovni čas s stalnimi dodatki in prispevki. V veljavo je stopila prepoved odpovedi delovnega razmerja vsem nosečnicam in doječim materam in materam je bila zagotovljena socialna varnost in ekonomska neodvisnost, tudi s posebno odločbo, ki je ženski omogočila, da se po preteku porodniškega in starševskega dopusta vrne nazaj na isto delovno mesto in nadaljuje za zaposlitvijo za nedoločen čas s polnim delovnim časom. Vsega tega ženske v Zahodni Evropi niso poznali. Torej, ženske so v socializmu kot polno zaposlene delavke in matere postale upravičene do različnih socialnih transferjev, pomoči in olajšav na individualni osnovi in ne več v odvisnosti od zaposlenega moškega, kot je to veljano na Zahodu, ker se je v spregi s kapitalističnim patriarhatom hraniteljski model po drugi svetovni vojni lepo sodobil. V socialistični Evropi se je torej uveljavil tako imenovani individualni model socialne države za ustrezno spremljajočo zaposlovalno in plačno politiko ter obliko socialnih pravic in socialnega skrbstva. To je pomenilo, da je socializem vzpostavil polno ekonomsko in socialno državljanstvo za ženske, na osnovi česar jim je bila zagotovljena finančna neodvisnost, samozadostnost in osebna avtonomija. To je pomenilo, da so ženske lahko neodvisno od moških tudi same ustanavljale in ob podpori socialnih servisov vodile lastne družinske skupnosti, ne da bi pri tem padle v revščino. Torej, zaposlitev s polnim delovnim časom za nedoločen čas je ženskam prinesla osnovno ekonomsko neodvisnost in je posledično bistveno pripomogla k spremembi njihove vloge in izboljšanju položaja tako v družini kot v širši družbi. Emancipacija in stopanje žensk na trg dela pa ne bi bilo mogoče brez istočasne ustanovitve razvijene mreže javno dostopnih socialnih servisov. To je bil ključ in ostaja ključ emancipacije žensk. Torej, z razvijeno mrežo storitev javnega sektorja, ki so bile cenovno dostopne večini, se je tako večinsko podprlo tudi reprodukcijsko delo iz skupno ustvarjenega družbenega dohodka. Varstvo in vzgoja otrok ali pa skrb za starejše sta bili podružabljeni, saj sta postali sestavni del skupne odgovornosti in državno sponzoriranih politik. V ta namen so bile ustanovljene otroške jasni vrtci, podaljšano varstvo, otroške kolonije in domovi, sprva tudi še mlečne in pozneje šolske kuhinje, organizirana skrb za starejše in bolne v obliki domov za starejše in patronažne oskrbe, pa tudi delovske kuhinje in menze, ki naj bi ženske razbremenile gospodinskih opravil in celodnevne skrbi za otroke, za starejše, obolele ali pomoči potrebne sorodnike in za druge družinske člane. Zakaj je to tako pomembno? Recimo, če vzamemo primer Nemčije, kjer so bile ženske večinoma zaposlene za polovični delovni čas, so imele tudi zelo majhno ali pa v določenih primerih tudi ničeno vplačilo socialnih prispevkov. Ko so se upokojile, so seveda živele v revščini in niso se mogle tudi zanašati recimo na to, da bi bile pripuščene v domove za starejše. Zato recimo za ženske je veljala druga oblika skrbi za starejše in sicer tako imenovana karitativna skrb. Torej, že iz tega izhaja segmentacija družbe. O tem bom govorila potem še naprej. Nam se zdi to samoumevno. Ni pa bilo tako samoumevno in tudi ne bo več tako samoumevno. Torej, zahodnoevropske države
je bila identiteta ženske ponovno skočena na raven družinskega člana, ki je neposredno še vedno odvisen od moškega, tudi srednjega finančnega in materialnega oskrbnika in zato je na trgu dela postavljen zgolj za obrobno oziroma pomožno delovno silo drugotnega pomena. Njeno delo je zato še dodatno razmejavljeno in poplačeno in iz tega potencijalno tudi izhajajoče socialne pravice, ki so seveda povsem okrnjene. Za primer, statistika Eurostata kaže, da so imele in seveda še imajo vse zakone evropske države zelo visok delež žensk zaposlen nezakonitično, v Skandinaviji pa tudi za skrajšani polni delovni čas. Med njimi pa še zlasti prednačijo Nizozemska s kar 76% žensk zaposlenih za polni delovni čas, Švica s 60%, Nemčija s 45%, Avstrija s 44%, Velika Britanija, Belgija in Norveška s 43%, Švedska s 39%, Danska s 38%, Irska in Luksemburg s 36%, Francija s 30%. To je vsaj ena tretjina žensk, ki je zaposlena za polni delovni čas. Torej, za razliko od zaposlitve za polni in nedoločni delovni čas, ki jo je uživala večina ženskih socializmov, je tovrstna oblika zaposlitve in ekonomska neodvisnost, ki jo prinaša, bila in ostajala in še vedno ostaja privilegije manjše skupine žensk na Zahodu. Pri tem je potrebno izpostaviti, da so bila in so še njihova porodniška in starševska nadomestila, ukoliko so sploh obstajala ali pa še obstajajo, ključna ali minimalna, in se ne morejo primerjati s polnimi izplačili, ki so ženskim socializmom zagotavljali polno ekonomsko neodvisnost in suverenost. Če vzamemo za primer Nemčijo, pred združitvijo je leta 90 stopnja zaposlenosti poročenih žensk v Zahodni Nemčiji dosegla komaj da 40%, od teh pa jih je bilo v gorih 22% zaposlenih za polni delovni čas. Njihova plača pa je znašla le 65% plače moškega. Torej, za primerjavo, leta 90 je bilo v vzhodni Nemčiji zaposlenih 90% vseh poročenih žensk in seveda s polnim izplačilom tudi porodniškega in starševskega dopusta. Za ilustracijo, starševski dopust za nego in varstvo otroka po preteku porodniškega dopusta tako sploh ni plačen v ZDA. Ni plačen na Malti, Cipru, Nizozemskem, Irskem in Portugalski, ni plačen v Veliki Britaniji, ni plačen v Liechtensteinu, Grčiji, Španiji in Švici. Torej, kaj storite, ko zanosite ljubite otroka in se lahko na delo vrnite šele po enem letu? Denimo v Italiji je nadomestilo za 5 mesecev porodniškega po porodu in mesec pred porodom, znašalo 80%, na dani 10 mesecev starševskega dopusta pa je poplačenih v višini 30% materine neto plače. Na Finskem nadomestilo za starševski dopust znaša 70-75%, torej nikoli ni v višini polnega izključila. In seveda to pomeni določeno vrsto ekonomske odvisnosti in seveda ne nazadnje tudi določeno vrsto skrite revščine. Če se sedaj vrnemo k restauraciji kapitalizma na našem prostoru, seveda lahko rečemo samo, da tako imenovana tranzicija od socializma k kapitalizmu je kvečemu nekaj izraz za regresijo. Restauracija kapitalizma pomeni izgubo temeljnih socialnih in ekonomskih pravic, kar pa ima drugačne učinke in posledice za moške in ženske. Torej, s ponovno konsolidacijo kapitalističnih družbeno-ekonomskih odnosov so največji skupine prav ženske, saj so bile vse v tranzicijskih državah prve, ki so bile množično opuščene in edine, ki so bile večinoma le restriktivno znova prepuščene na trg preoblikovanje delovne sile. Za ponazoritev, to je izjava enega od visokih uradnikov in seveda spodavcev uradne politike za začetek 90-ih let, kjer so potem začeli govoriti o tako imenovani preveliki stopni zaposlenosti žensk in to je bilo pospremljeno za naslednji komentarje. Ministrstvo za delo in socialo pripravlja programsko shemo za mlade ženske, zato da bi lahko ostali doma s majhnimi otroci. Pomagali jim bomo s socialno podporo. Ta politika nam bo pomagala privarčevati ogromno vsote denarja, saj ženske, ki ostanejo doma, ne potrebujejo družbeno državno podprte mreže varstva otrok. Komu bo to pomagalo privarčevati denar, kot sem že omenila na začetku, torej gre za lastnike kapitala. Torej, z
restauracijo kapitalizma tako prihaja do ponovne repatriarhalizacije družbe, kajti sprememba politično-ekonomskega sistema je v prvi vrsti narekovala razgradnjo socialistične države kot nje. Prav s tem pa je bilo povezano tudi preoblikovanje socialnega sistema, drastično pokrčenje in razgradnja ter delna privatizacija javne mreže vzgojno-varstvenih in drugih ustanov. Tako kapitalistična država ženska menita ne zagotavlja več avtomatične zaposlitve za polni delovni čas, ampak tudi ne splošno upravičenost do polno plačnega porodniškega dopusta in celotnega nadomestila za starševski dopust, kot tudi ne skupno organiziranega in finančno podprtega javnega sistema varstva in njegov otrok. Vse to ima negativne povratne učinke na finančno samozadostnost in neodvisnost žensk. Torej, z nastavitvijo kapitalističnega sistema se je tako spremenil tudi tip socialne države. Ta je znotraj kapitalizma minimal ali pa delna država bednje. Isto velja tudi za skandinavski model. Torej, to pomeni, da v skladu z minimaliziranjem potencialnih zares v končni dobiček lastnikov, tako velikega kot malega kapitala, nadomestilo za porodniški, predvsem pa za starševski dopust, vzore zahodno evropskih sistemov sploh ni več plačeno, recimo to je primer Poljske, ali pa je plačano le za določene obdobje. Pri tem imamo tri različne variacije. To je, lahko je le selektivno zagotovljeno na osnovi preverjanja dohodkovnega cenzusa, pri čemer je izplačilo pavšalno in ne dosega ali pa komaj da dosega prag povprečne minimalne plače. V tem primeru govorimo o tako imenovanem liberalno-residualnem modelu. V najbolj, recimo na Poljskem, po letu 1991 so ukinili plačilo porodniškega dopusta z izjemo samo skrajno socialno ogroženim ženskam. Ostale ženske nimajo več pravice do plačila porodniškega in starševskega dopusta. Drugi primer je, da so lahko ženske v najboljšem primeru plačane le do določene, nikoli pa 100% višine njihove plače. To je značilno za socialno-demokratski sistem, ali pa gre lahko za kombinirano in zopet nepolno nadomestilo in ta je sestavljenka različnih faktorjev. In sicer na vzgor procentualno omejenega nadomestila za določeno obdobje in pavšalnega zneska za preostalo obdobje, kar se tiče na ravni minimalnih, največkrat pa pod minimalnih nadomestil. Ta primer danes velja na Hrvaškem. No, k temu se bomo še vrnili, ampak da vam ponazorim, da so to zelo konkretne zadeve, torej tu ne gre za abstraktne modele. Torej, v vseh primerih, ukolikor je plačljivost porodniškega in starševskega dopusta sploh ohranjena, nadomestilo materine plače nikoli ne dosega 100% nadomestila njene plače, kot je sicer veljalo v socializmu. In seveda to ženske kot matere tako postavlja se ekonomsko odvisne od svojih partnerjev in tudi vodi v predrugačenje njihovega statusa v širši družbi. Torej, če vzamemo primer Hrvaške, na Hrvaškem porodniški dopust konkurati do 3. do 6. meseca plačan v višini 80% dohodka za zgodno omejitvijo. To se giblje med 216 in 574 evri, starševski pa je nadalje reduciran in se giblje med 216 in 337 evra z možnosti podaljšanja starševskega dopusta, a brez nadomestil in še za eno leto z delom za polovični delovni čas. Torej gre za pavšalno odmero. Ta pavšalna odmera pomeni, da vodijo tudi v segregacijo, določeno obliko segregacije med ženskami. Tiste, ki imajo više plače in seveda ne dosegajo po teh merilih 100% izplačila, je jasno, da bodo čim prej hoteli zapustiti porodniški stalež, se vrniti na delo, hkrati pa skrbo otrok zaradi neobstoječega varstva prepustiti zasebnim oziroma prekarnim delovcem. Torej, to je tudi ena oblika segregacije. Torej, za usporenje krčenje višine nadomestil za porodniški dopust in dopustva za varstvenega otroka so na novo restaurirane kapitalistične države nekdanjega osnovnega bloka slednjega po vzore nekaterih zahodno evropskih držav mene podaljšanje in to celo na 3 leta, ampak so hkrati tudi razgradile in skrčile ali pa skoraj da v celoti ukinile mrežo javno-vzgojno-varstvenih storitev. Tako so poleg Poljske tudi Češka, Slovaška, Madžarska, Litva in Romunija skoraj da v celoti ukinjene vzgojno-varstvene ustanove za otroke do 3 let starosti.
To je čisto mimo grede v skladu z evropskimi direktivami, ki o varstvu otrok govorijo šele od tretjega leta dalje. Tako da to se te države postavljajo v bok zahodnoevropskim državam, med katerimi najviše kotirajo denimo Nemčija, ki ima komajda dvodstotno pokritost javnih vrtcev do 3 let starosti. Nizozemska z 2 do 4 in tako naprej. Torej, uvajanje vedno bolj podaljšanih in hkrati pa tudi neplačanih ali pa nizkoplačanih porodniških in starševskih dopustov skupaj s krčenjem ali pa popolno odpravo javne vzgojno-varstvene mreže ima izrazito negativne učinke na družbeni, ekonomski in politični položaj žensk. In to se kaže na dveh ravneh. Kapitalistični režimi, ki torej slonijo na minimalizaciji javnega varstva, odgovornost in s tem breme ter izdatke povezane z varstvom otrok neprestano prelagajo izključno na individualna in zasebna ramena mater. Tako restaurirani kapitalizem ponovno oblikuje strukturne dejavnike, ki ženske avtomatično silijo k neprostovoljnemu izstopu s trga dela, da bi lahko poskrbele za varstvo otrok. To pa je hkrati perverzno predstavljeno kot njihova lastna izbira in s tem lastna odločitev in ne kot posledica strukturne prisile. Torej, istočasno kapitalistični režimi, katerim je vsem po vrsti na eni strani lasten izrazit manko, kot tudi cenovna nedostopnost javnih varstvenih ustanov, na drugi pa podaljšani in podplačani porodniški dopusti, potiska ženske v specifične, prekarne oblike ponovnih zaposlitev. To je fenomen ki, torej posebnih tipov dela za ženske, ki ga socialistične države seveda niso poznale. Sedaj z uvedbo tega pa to vodi v nov pojav, ki se imenuje feminizacija revščine. Torej, tako so za voljo ukinjenja ali pa drastičnega krčenja in skokovite podržitve javnih varstvenih zavodov in seveda s tem prelaganjem vseh skrbstvenih bremen izključno na neplačena individualna ramena žensk, ženske v ponovni restauraciji kapitalizma utirjene v oblike dela, ki so po zahodnoevropskem modelu označene izključno kot tako imenovane karierne poti na voljo matera. In sicer gre za delo za polovični delovni čas ali pa delo na domu. Hrvaška je denimo uvedla polovični delovni čas za mlade matere leta 2004, sledila je Slovenija za časa prve janšistične vlade, vse pod pretvezo ženskam prijaznih zaposlovalnih politik. Sedaj pa nekaj razčlenitve. Delo za polovični delovni čas je oblika zaposlitve, s katero se meri predvsem na ženske. Je iznajdba kapitalizma po drugi svetovni vojni in predstavlja poleg izkoriščenega migrantskega dela eno od zgodnejših oblik nezaščitenega in kasneje tudi fleksibilnega ali pa fleksibiliziranega dela, ki lastnikom kapitala omogoča povečeno akumulacijo in s tem enormne zasebne dobičke. Namreč, zaposlitev se skrajšnim, največkrat polovičnim delovnim časom temelji na znatno nižjem plačilu in slabših razmerah za delo. Delavke zaposlene za polovični delovni čas so praviloma izključene iz delavske zakonodaje, in to je veljalo v Veliki Britaniji, v Franciji, obstajali so posebni statuti in še vedno obstajajo, torej so izključene iz delavske zakonodaje, ki v kapitalizmu do določene mere in segregirano različno ščiti le redno zaposlene za polni delovni čas, torej 8 ur. Tudi to se sicer spreminja, ampak ženske so prva taka prekarizirana in fleksibilizirana oblika zaposlenih po drugi svetovni vojni. Torej, to pomeni, da niso upravičene do polne zaščite, izpostavljene so slabim delovnim pogojem, varnostnim razmeram, predvsem pa je njihovo plačilo še dodatno okrnjeno in podplačeno ali pa se giblje pod pragom minimalne plače. To pomeni, da zaposlene za polovični delovni čas opravijo ponavadi od 20 do 30 rednih delovnih ur na teden, vendar je povprečno izplačilo za njihovo urno postavko v praviloma vsaj za tretjino nižje od tistega, ki ga za isto delo prijema zaposleni za polni delovni čas. Drugič, zaposlitve za polovični ali skrajšani delovni čas ne prinašajo rednih povišanj, enkratnih denarnih izplačil, kot so božičnice ali regresi, in denarnih nagrad povezanih s višjo storilnostjo ali doseženo višjo ravnjo strokovne usposobljenosti. Prav tako je zaposlitev s krajšim delovnim časom osmišljena kot le podporna oblika zaposlitve, na katero se posledično ne vežejo možnosti dodatnih poklicnih ali pa vsakoletnih strokovnih usposabljanj in s tem napredovanja na delovnem mestu. To so tako imenovani dead-end jobs.
Zato za večino žensk zaposlitev za polovični delovni čas pomeni popolno marginalizacijo in sicer doživljenjsko marginalizacijo na trgu delovne sile ter izključenost iz sistema napredovanja kot tudi vodstvenih funkcij, ker se te ponavadi vežejo na vrste zaposlitev za polni in nedoločen čas. Poleg tega zaposlene na delovno mesto za polovični delovni čas v resnici ne opravijo le predpisanih 20 do 30 ur, ampak še celo vrsto na dur, s tem pa vsaj od 30 do 40 ur na teden, zaradi česar govorimo o raztegljivem in spremenljivem delovnem urniku, ki ni nujno fiksne narave. Torej, pri tem delavke zaposlene za polovični delovni čas niso upravičene do izplačila na dur, po nadurnih postavkah, saj se za nadure štejejo le tiste delovne ure, ki se vežejo na zaposlitve za polni delovni čas. V Veliki Britaniji je to statut urejal vse v 60-ih, 70-ih in 80-ih letih in sicer delavke niso bile upravičene do izplačila nadur, ker je bila postavka, da se seveda nadure plačane izplačujejo šele po 8 opravljeni uri na dan. In seveda na ta način vi pridobite ogromno zopet minimalno plačanega dela. In tretjič, zaposlitev za polovični delovni čas ne omogoča ali pa izrazito krči in omejuje upravičenost zaposlenih do pravic iz socialnega varstva. Iz tega seveda izhaja še dodatni enormni dobiček delodajalcev. To se najbolj nazorno kaže v okrnjenih ali pa neobstoječih zdravstvenih zavarovanjih. Ni nujno, da ženske, ki so zaposlene za polni delovni, za polovični delovni čas, imajo v to vključeno tudi zdravstveno zavarovanje, ki bi jih moral plačevati delodajalci in do katerih zaposlene za polovični delovni čas niso avtomatično upravičene. Kaže se v omejeni ali pa neobstoječi pravici do pristopanja k pokojninskim schemam, v katere bi moral plačevati delodajalec in na nazadnje v tem, da zaposlitev za skrajšani delovni čas ne prinaša avtomatične upravičenosti odpuščenih do uveljavljanja nadomestila za brezposelnost. To je skupna postavka ženskam, recimo zaposlenim v Kanadi, za polovični delovni čas, torej delodajalec oziroma ne izplačujejo se benefiti do plačila za nadomestilo ob brezposelnosti. Torej, vse to potiska delavke v revščino in ekonomsko odvisnost, ki je še bolj izrazita na stara leta zaradi prenizkih pokojnin, za časa njihove zaposlitve pa jih postavljajo logo razveljavljene, dodatno podplačene in sekundarne delovne sile. Delavke zaposlene za polovični čas so na ta način preoblikovane v izrazito ceneno, sistemsko dekvalificirano in sistematično razveljavljeno delovno silo, kar v navezi z demontažo javnega sistema varstva otrok vodi v njihovo trajno ekonomsko marginalizacijo in družbeno odrinjenost, pokazatelj tega pa je prav feminizacija revščine. Druga oblika fleksibilizacije, ki se specifično nanaša na zaposlovanje žensk in s katero se soočamo v restauraciji kapitalističnih družbenih odnosov in razgradnji javne mreže varstva otrok, se seveda kaže v peljevanju in vse večjem razmahu dela na domu, posebnega tipa dela na domu in sicer za ženske matere. Od žensk, ki delajo na domu, se tako pričakuje, da bodo istočasno v svoj delovnik ugradile celodnevno varstvo otrok in pomožnosti starejših ali bolnih, ter vsa gospodinska in druga skrbstvena opravila. Hkrati so obravnavane kot samozaposlene delavke, pa čeprav niso lastnice niti svojega dela, niti kapitala. V resnici so odvisne mezdne delavke in prav zaradi atomizirane odrinjenosti v nevidnost svojega doma, ker jih vsaj minimalno ne ščiti še tisti preostanek delovne zakonodaje niti sindikati, tudi predstavljajo najbolj izkoriščeni člen v podizvajalski verigi posredovanega in dela, predvsem strani korporacij oziroma lastnikov malih podjetij, ki nastopijo kot vezni člen med korporativnimi naročniki. To oblika dela je bila recimo zelo značilna in še vedno je za ženske v Grčiji, za ženske v Španiji. Ženske v Grčiji, ki so bile tako zaposlene, so bile ponavadi tekstilne delavke oziroma šivilje, ki so izvajale dodelovalna ali podizvajalska dela predvsem za nemška podjetja. Obstajala je cela veriga, preden so se te korporacije preselile drugam. Obstajala je cela veriga, ki je povezovala Grčijo za Nemčijo. Podobno je bilo v Španiji in sicer za Zaro, vse je podobno delno in tako se tudi delalo najprej za Benetton. Tako so se te korporacije vzpostavile najprej na svojih domačih tleh, preden so postale potem multinacionalke. Torej, delo na domu, ki ga zadnje v verigi podizvajalstva upravljajo ženske, se v grobem deli torej na dve kategoriji. Torej, prva se nanaša na industrijsko delo na domu, ki je replika dela za tekočim trakom v proizvodni industriji. Zajema vse od izdelovanja oblačil in drugih tekstilnih izdelkov,
igrač, športne opreme, torej vse možne zadeve. In druga stvar so pisarniške storitve, ki jih je mogoče upraviti preko doma stacioniranega računalnika, denimo procesiranje zavarovalniških pogodb ali pa priprava mesečnih bančnih izpiskov, sledijo telefonski marketing, anketiranje po telefonu, pakiranje in označevanje produktov, priprava in razvrščanje hrane. Delo na domu, ki je seveda atomizirano in sindikalno nezaščiteno, predstavlja najbolj izkoriščeno in najmanj zaščiteno obliko dela. Delavke na domu so plačane vsaj 40% manj za isto vrsto dela upravljenega v formalnem sektorju v tovarni. Za isto vrsto dela. To delo ni plačano na uro, temveč po kosu ali na enoto, posledica česar je seveda pičlo plačilo, ki ne dosega praga minimalne plače. To plačilo je še dodatno zniženo, saj je prekalkulirana hitrost, s katero naj bi delavka dokončala proizvod, namerno visoko in zato naprej nerealno nastavljena. To pa pomeni, da so delavke prisiljeni delati vsaj nekaj ur krepko preko rednega delovnega urnika, kar tudi pomeni, da gre za neplačene nadure. Pri tem se delovni urnik razpotegne na vsaj 10 do 12 ur dnevno, vse v zameno za plačilo, ki več ne dosega minimalne plače. Prav tako so delavke same odgovorne za nabavo in vzdrževanje strojev in druge delovne opreme, ne da bi bile seveda v zameno deležne kakršnega koli nadomestila strani delodajalca. Še več, ukolikor delodajalec le dostavi stroje oziroma tehnološko in programsko opremo, ki je potrebna za upravljanje njemu koristnega dela, od delavk zahteva plačilo mesečne najemnine oziroma obrabnine, denimo modemov in računalnika, kot to velja za delavke na domu, ki sprejema naročila za pice. Enako velja tudi za telefonistke oziroma za telefonski informacijski servis. Največkrat v Ameriki, ko vi pokličete, seveda vi več ne pokličete v tako imenovani center, ampak gre preprosto za preklop iz glavne centrale na eno od delavk zaposlenih na domu. In vi seveda sploh ne veste, da so to ljudje, s katerimi se pogovarjate, da so to ljudje, ki delajo v takih oblikah, ki imajo take oblike dela. Torej, poleg tega, da so delavke na domu same odgovorne za vzdrževanje in popravila strojev, so same odgovorne tudi za druge stroške povezane z vzdrževanjem delovnega okolja in infrastrukture, torej kritje računov za elektriko, vodo in tako naprej. Torej, delodajalec v tem sistemu podizvajalstva ženskega dela, posebnega tipa ženskega dela in podizvajalstva, ima tako delavke na domu vsaj dvojno in posredno trojno dodatno korist. Poleg podplačenosti nima amortizacijskih in vzdrževalnih stroškov, saj je to breme, ki ga neupravično in pretkano prinese na delavko samo. Ta mu tako v celoti in še več krije stroške njegove lastne proizvodnje. Hkrati korist delodajalca in povečanje dobička na račun super eksploatacije delavk ne izhaja le iz zgornjih dveh naslovov, ampak tudi samega dejstva, da so mestne delavke na domu vodene kot samozaposlene. To pa pomeni, da delodajalcu poleg nadur ni potrebno plačati letnega dopusta, bolniške, porodniškega dopusta, zdravstvenega zavarovanja, pokojninskih in drugih socialnih prispevkov. Vse to očitno si morajo delavke utrgati same od svojih že tako minimalnih prijemkov. Torej, na kratko povzeto, stroške, ki bi jih sicer moral nositi delodajalec in so predpogoj za vzpostavitev in hranjenje proizvodnje, le ta prinese na ramena delavk na domu, ki tako v celoti subvencionirajo njegovo proizvodnjo, podpirajoč pri tem superakumulacijo kapitala na račun lastne in strukturno zacementirane supereksploatacije. Torej, feminizacija storitvenega in industrijskega dela na domu je strukturna lastnost kapitalizma. Kapitalizem to vrstne oblike industrijskega in storitvenega podjemnega dela, ki ga opravljajo ženske na domu, označuje za nepravo delo ali nedelo. Saj ga namerno interpretira kot le podaljšek gospodinskega dela in varstva otrok, ki naj bi bila primarna vloga žensk. In zaradi tega to podjemno delo, ki ga ženske upravljajo na domu, velja le kot oblika dodatnega dela, s katerim naj bi ženske pomagale pri osnovnem družinskem proračunu in s tem povezanimi izdatki za skupno gospodinstvo. In prav na podlagi tega manevra, ki podjemno industrijsko in storitveno delo žensk na domu redefinira kot le nekakšni podaljšek gospodinskega in varstvenega dela žensk, je mogoče to vrstno delo oklicati za nepravo mezno delo, ki po tej logiki posledično naj ne bi zahtevalo enakega poplačila. Torej, namesto, da bi se ga istočasno gre pri tem za to, da se to vrsto dela
ponovno potiska v zasebno sfero in s tem se ponovno potisne v zasebno sfero tudi skrbstveno in varstveno delo. Torej, namesto, da bi se ga obravnavalo kot del skupne družbene odgovornosti in skupne finančne podpore, le to z uvajanjem instituta mater zaposlenih na domu vse bolj postaja redefinirano kot zgolj individualni in osebni problem ženske, s tem pa tudi kot izključno njej naloženo in nevidno delo. To še dodatno podaljša in razteguje njen urnik, pri čemer njeno podjemno delo na domu tudi znotraj družine največkrat sploh ni resno obravnavano. Ženska ga mora zato prilagajati različnim potrebam in urnikom drugih družinskih članov, zlasti otrok. Končni rezultat tega je, da se tako v krogotok izkoriščanja stakne trojna korist lastnikov kapitala. Torej, poleg podplačenosti, prenosa izplačil iz naslova socialnega in pokojninskega varstva, prenosa amortizacijskih in obratovalnih stroškov na delavko, se nanjo v celoti prenese neplačeno skrbstveno delo in s tem se seveda poveča akumulacija zasebnega kapitala na strani lastnika delodajalca, preprosto, ker mu skozi neobstoječe davke za vzdrževanje uničenega ali minimalnega podkrčenega javnega sektorja in s tem vrtca in varstva otrok, ni potrebno prispevati prav ničesar za reprodukcijo lastne delovne sile. Govorimo torej o dvojnem sistemu izkoriščenja. Eno je prenašanje stroškov reprodukcije svoje lastne delovne sile na posameznike in druga stvar je upenjanje prav teh posameznikov, katerim je naložena zastonj skrbstvena reprodukcija v izkoriščevalske oblike dela. To je dvojna oblika eksploatacije. Torej, s privatizacijo in redomestifikacijo materinjenja in varstva otrok, ki jo prinaša kapitalizem, prihaja do masovnega potiskanja žensk v zasebnost domnevno ločene zasebne sfere. Z uničenjem socialistične države in ponovno uvedbo kapitalizma se tako soočamo z novim pojavom in sicer vedno večjo neenakostjo med ženskami samimi. Namreč, ob preoblikovanju in skrčenju javnega sistema otroškega varstva in socialnih bonitet v postsocialističnih državah in ob dejstvu, da ga zahodnoevropske kapitalistične države ne poznajo ali pa je na voljo le v sporadičnih in omejenih oblikah, je ohranjanje kariere in zaposlitve za polni delovni čas tudi v postsocialnih državah vse bolj privilegij premožnejših žensk. Prav zaradi načrtne podhranjenosti in sporadičnega javnega sistema varstva otrok in starejših, je integracija žensk na vodilna delovna mesta v kapitalističnih družbah možna le ob istočasnem širjenju neformalnega sektorja znotraj tako imenovane ekonomije gospodinstev. To je tudi politika, ki jo podpirajo vse kapitalistične države, ne glede na svoj socialdemokratski ali pa konservativno-korporativni predznak modela socialne države. Španija je recimo pred dvemi leti sprejela zakon, s katerim omogoča uvoz reproduktivnih delovk iz držav tako imenovan iz Afrike in tudi iz Azije in sicer se to proklamira kot obliko podpore ženskam, katerim ženskam. Torej, v procesu popolnega transfera stroškov in dela povezanega s socialno reprodukcijo na gospodinstva in s tem na ženske so stare in novopečene kapitalistične države sprejele za to potrebne mere, v obliki zakonskih predlogov, disciplinskih praks in prisilnih ter diskriminatornih sprememb delovne zakonodaje. In sicer, da bi na ta način zagotovile neprekinjen dotok podcenjene in ranljive delovne sile na domu, predvsem premožnejšim ženskam. In sestavni del te politike je ponovno uvajanje inštituta varušk na domu. To pomeni privatnih varušk. To pomeni dokončno razgradnjo in uničenje javnega, razvejenega sistema varstva otrok. In to je nekaj, kar v letošnjem letu se uvaja na Hrvaškem in se že omenja tudi pri nas in nas bo doletelo v naslednjih letih. Torej, tu pride do izraza nova delitev med ženskami samimi. Torej, klestenje in ukinjanje javnega sistema varstva otrok tako pomeni, da kapitalistična država s svojimi strukturnimi vzvodi ženske zvaja na dvoje kategorije. In sicer tiste z nižjimi in tiste z višjimi dohodki. Pri tem obema kategorijama daje na voljo dvoje različnih, a v obeh primerih minimalnih naborov domnevnih spodbud. V resnici pa gre za strukturne prisile. In gre v glavnem za skrivanje dejstva, da se dostop do javnega varstva otrok manjša. Torej, tako kapitalistična država za ženske z nizkimi dohodki, ki ob tem
neobstoječem ali močno okrnjenem in cenovno nedostopnem sistemu varstva otrok ostajajo doma, na podaljšanih in podplačanih porodniških dopustih, vzpostavlja sistem dela na domu ali polovičnega delovnega časa. Torej, to je nova oblika segregacije med samimi ženskami. Tiste, ki si ne bodo mogli privoščiti zasebnih varušk, bodo, in kar seveda je, gre za pokrčenje javnega varstva in njegovo popolno razgradnjo, bodo prisiljene v dvoj oblik dela, ali delo na domu oziroma delo za polovični delovni čas. Tiste, ki si bodo lahko finančno podprli najem zasebne varuške, seveda bodo lahko ohranjali svoje poklicne kariere, ampak na račun koga, na račun eksploatacije koga. Zato govorimo tu o segregaciji. Torej, za najem samozaposlene varuške na domu kapitalistične države ponujajo davčne olajšave ali pa neposredne subvencije materam z višjimi dohodki. S temi subvencijami se lahko pokrije določen delež izplačila ali pa socialnih prispevkov namenjenih varuškam. Govorimo o tako imenovanih štipendijah, ki se gibljajo v višini 300 evrov, 250 do 300 evrov, ali pa to so štipendije, ki se jih sicer daje tudi materam z nižjimi dohodki, da po preteku, da podaljšujejo porodniški dopust in tako ostajajo doma. In se jih tako navaja potem kasneje tudi na delo na domu. To je smisel teh minimalnih štipendij. Druga stvar je pa, da se daje recimo na Norveškem, se daje pa v Franciji pa tudi v Španiji, se dajejo spodbude v višini 450 do 500 evrov za najem zasebnih varušk. In to je honorar, ki ga prijema zasebna varuška za delo na domu en mesec. Zato recimo na Norveškem so se odločili, torej ti pari, z višjimi dohodki, zato na Norveškem imamo nedavno tudi prihod tako imenovanih LPS, ki jih prej Norveška ni poznala in potem teh 500 evrov dajo kot subvencijo LPS. Torej, čeprav se zdi, da ta ureditev deluje pri ženskem z višjimi dohodki, pa minimalni prispevki kapitalistične države v obliki neposrednih subvencij. Te subvencije so minimum tistega, kar bi sicer morala država dati, če bi bile ženske polno zaposlene in če bi resnično obstajal sistem javnega varstva otrok. To so drobtinice, ki jih odstopa in to so oblike kooptacije. Torej, čeprav se zdi, da ta ureditev deluje v prid ženskam z višjimi dohodki, pa minimalni prispevki kapitalistične države v obliki neposrednih subvencij ali pa davčnih olajšav pomeni, da je večina stroškov povezanih z varstvom otrok v resnici neposredno prenesena na sama gospodinstva. Pri tem ne gre pozabiti, da ta proračun napajajo večinoma mezdni dohodki, kar pomeni, da pravzaprav revni subvencionirajo bogate. Torej, ženske z nižjimi dohodki so prisiljene v polovični delovni čas ali pa delo na domu, davki, ki se plačujejo, pa grejo, če grejo v javni sektor in v javno varstvo otrok, se potem kanalizirajo v najem zasebnih varušk, kar je neposredna oblika subvencije in neka oblika podkupnine za višji sloj žensk, ki postanejo nesolidarne z drugimi skupinami žensk. Torej, tako davčne olajšave in simbolične subvencije v resnici delujejo kot oblika kooptacije za bolje plačani sloj, za kapitalistično državo pa predstavljajo obliko deinvesticije v javno varstvo. Ta namreč slonina javno varstvo name zahteva višjo kvaliteto storitev, s tem pa zato potrebnih finančnih vložkov, kar se kaže v izgradnji infrastrukture, v vzdrževanju infrastrukture in v številu kvalificiranih zaposlenih in seveda kolektivno zaščitenih in zato višjih plačah. Za dezinvesticijo v razvijeno mrežo javnega varstva si tako lastniki kapitala prisvojijo in akumulirajo večje zasebne dobičke, sicer s strani zaposlenih ustvarjenega premoženja. Tihi cilji uvedbe instituta samozaposlenih varušk na domu so zato naslednji. No, tu imate to demonstracijo tega, kar sem prebrala. Javno je eklektantno. Če vi znate brati to latuščino, ki jo neoliberalci in kapitalisti pač producirajo in vam to predočijo kot nekaj, kar s čimer mi varčujemo. Torej, subvencije, koje so daleko manji trošek kot izgradnje novih vrtiča. Excuse my creation. Pač ne znam, prostite, ne znam pač dobro izgovarjati mehkega čeja. Pa tudi akcent je popolnoma zgrešen. No, ampak mislim, da je to dovolj nazorno pojasnilo.
To je bil članek objavljen v enem izmed osrednjih časopisov, ki govori o velikih prednostih uvajanja instituta zasebnih varušk na domu. In ena ponudba je, da subvencije so znatno manjši strošek od izgradnje novih vrtcev. In seveda, če vi potem pristanete na politiko tako imenovanega varčevanja, se vam zdi torej nekaj popolnoma samoumevnega. V resnici pa gre za krnitev javnega varstva in v resnici pomeni, da dohodek, tudi davki, ki bomo mi plačevali, bodo povečevali subvencije zasebnemu sektorju. Če vi tako prestrukturirate javni sektor, imate iz meznega plačila nenadoma več denarja, ki je na voljo za nepovratne subvencije podjetjem, Bosch, razvojnim laboratorijem in tako dalje. Kakšno varčevanje je to? Varčevanje v navednicah? Za koga? No, tu vidite, dadilja, ko je očela petro djece i bruto zaradi najviše 5000 kuna, teško može izdvojiti pola toga iznosa za poreze i doprinose. In zato potem dajemo pač nekaj subvencije, torej nekaj malega denarja. Posledica tega je, da vse te zasebne varuške, kot dokazuje francoski pa španski sistem, seveda so pri ohranjanju vplačil za socialno varstvo, pravzaprav se v nekateri je inštitut narejen tako, da se lahko naslonijo na svoje može. Torej, če ne morajo izplačati teh socialnih prispevkov, so potem v končni fazi njihova pokojnina je odvisna od višine prijemkov njihovega moža, ko ta umre. Torej, tihi cilji uvedbe instituta samozaposlenih varušk na domu so zato naslednji. Podcenitev, deprofesionalizacija in fleksibilizacija varstva otrok, kar je mogoče prav na račun dokončne razgradnje že tako pokrčenega javnega varstva otrok, kajti za institutom varušk na domu se večina vzgojno-varstvenih delov seli iz javnega sektorja v zasebne in vse bolj neformalne oblike dela. To pomeni, da gre za uvajanje varstva, ne pa več vzgoje otrok, to je samo varstvo, to ni več vzgoje otrok. Torej, za vzgoje otrok vi rabite izobražene ljudi, ki niso prekerno zaposleni po šnel kursu v 3 tednih, vi rabite ustrezno infrastrukturo in vi seveda rabite ustrezna urodja, igrala, igrače, znanje ljudi. Se ta ne gre več za vzgoj otrok, ampak samo za varstvo otrok. Torej, to pomeni, da gre za uvajanje varstva kot vrste samozaposlitvenega dela z nikakršno ali minimalno delovsko zaščito. To je, gre za nestandardne oblike dela, največkrat za polovični ali pa raztegljiv delovni čas s plačilom, ki ne dosega ali pa komaj dosega prag minimalne plače in ki največkrat ne vključuje ali pa v zelo omejeni obliki kritja socialnih prispevkov. Torej, dolazila bih po dogovoru ponekrat i vikendom in navečer. Torej, ni več rednega delovnega časa, ta varuška, ki je tako potisnjena v prekarno obliko dela, njen delovni čas je nedoločljiv popolnoma, je odvisen od milosti njene nove zasebne zaposlovalke. 24-urna postavka tega, da ste na voljo dan za dnem. In seveda, kuhala bi jim ručak in radila razne kučanske posle. Problem je bil v tome, što je moj opis posla bil fleksibilan. Što god bih napravila po kuči, oprala, skuhala, peglala, moji poslovodaci so smatili, da to nije dovoljno. In previše radim za premalo novca in ponovno sem se zaposlila v svoji struci. Torej, kaj pomeni sedaj institut varuške? Ali gre resnično samo za varstvo otrok? Ne, gre za tako imenovani multitasking. V smislu tega, da se pod krinko varstvo otrok skriva še celo oskrbovalno delo, ki seveda ni plačeno oziroma se to plačilo povezne pod plačilo za varstvo otrok. In tu imate inštitut resnično neke vrste suženskega dela, ki se celo podaja kot obliko možnosti za poslitve in velike priložnosti za brezposelne ženske. Torej, sve ostalo, od plače do uvjeta rada, stvarja dogovora izmed dadilje in roditelja. Nimate več specificiranih opisov dela, pravzaprav ste na voljo 24 ur na dan za kakršnikoli obliko dela in nimate pravice reči ne. In kako se to kaže tudi? Torej, nikada nisem imela problema ni s jednim roditeljima. Sve dok je jednom nisem zamolila za sloben petak, ker sem morala ići na vjenčanje. Prvo je pristala, a poslije zamjerila pa sem dala otkaz. Priča nam dadilja, koja mlade obitelji kuha.
kako se kaže medsebojno izkoriščanje, strukturalno izkoriščanje žensk. Ta ista ženska, ki ima polno zaposlitev ali drugo obliko varnejše zaposlitve, od svojega delodajalca pričakuje dopust, pričakuje redno izplačilo, tega nikoli ne bo dala v zameno dobesedno služkinji, ki je oblika neke vrste prekarna delovka. Torej, to imam nazoren primer. Institut zasebnih varušk oziroma privatnih varušk na domu je konstanta, je stalnica irskega modela. Torej, recimo, Florence and private employer. Well, what made me very cross when I actually got her, she wanted to be paid for holidays, but I said no. It's dreadful to be paying out 140 quid when you don't have to. Ampak, ta ista oseba, she's paid holiday pay by her employer in the formal sector of economy, but would not transfer the same entitlement she enjoys to the childminder. Tu gre za prenos izkoriščanja od institucionalne države v obliko prekarnega dela in seveda na zasebne zaposlovalce, na privatne zasebne poslovalce, ki postanijo sami strukturno nastavljeni izkoriščevalci, torej zasebni ljudje, vsakdanji ljudje v odnosih drug med drugim. Druga stvar je, s tem, ko so ženske predstavljene neformalni sektor zasebnega varstva na domu, se varuške, torej ne glede na to, ali so registrirane ali ne, so obravnavane, kot smo videli, so obravnavane kot vrsta delovne sile, ki ne potrebuje usposabljanja ali za to primerne profesionalne izobrazbe. V najboljšem primeru nekaj tedenski ali nekaj mesečni hitri tečaj, ki seveda ne more nadomestiti znanja pridobljenega v 4 letih profesionalnega usposabljanja v srednji šoli ali pa potem na pedagoški fakulteti. To vodi v deprofesionalizacijo in dekvalifikacijo zaposlenih in seveda tudi v naturalizacijo varstva otrok od vrste dela, ki naj bi ga ženske opravljale po svoji naravi, saj ne bi potrebovalo svojega poklicnega profila, usvajanja znanja in nadaljnega usposabljanja. To. Tu imate tipično povračilo konzervativnih konstruktov femininosti. Torej, dadilja nam je bila kao zamenska baka. Večina dadilja če se težko uskladiti s novim propisom. No, meni je kao majci bilo daleko važnije, da je dadilja dobra osoba, puna ljubavi, da ima vlastito majčinsko iskustvo in da fino kuha, nego da ima završeno pedagoško školo in tečaj. Torej, deprofesionalizacija in poslušajte še to, nema škole za dadilju. Žena to mora osjećati v sebi. Tipična esencializacija, tipična konservativizacija, torej del varstva otrok kot nekaj, kar bi kaj naj intuitivno pripada ženskam, čeprav se vi morate za to priučiti, izučiti. In to, ker gre za obliko esencializacije, pomeni, da gre tudi za obliko naturalizacije podplačanosti dela. Če je to nekaj, kar naj bi ženske delile po svojem instinktu, zakaj bi se to plačevalo kot nekaj, za kar vi potrebujete izobrazbo, za kar potrebujete znanje in mora imeti tudi ustrezno rekognicijo. Poslušajte še to, kao osebe so komplicirane, a dadilja mora biti jako prilagodljiva. Torej, popoln umik oziroma izbris osebnosti, izbris varuške kot človeka, kot osebnosti. Niti ne kot delovka, kot nevidnost. Da? In poslušajte, a ona ne pita za radno vrijeme, a ona ne pita ni za novac, torej ne pita za radno vrijeme, premda jo ističe, novac nije jedini motiv da čuva djecu. Ona v tome jednostavno uživa. Torej, še ena oblika esencializacije, s čimer se reproduktivno delo umika v zasebno sfero tako, da je ponovnoma opredeljeno kot ne delo, kot oblika nečesa, kar najintuitivno pripada ženskam in posledično zaradi česa tudi ne zahteva ne kvalifikacije, ne ustreznega poplačila. Gre za avtomatično razvrednotenje dela po konstruktih femininosti. In v zaključku te analize,
Torej, s tem, ko določene družine ob minimalni spodbudi kapitalistične države postanijo zasebni zaposlovalci, ne gre le za prenašanje stroškov varstva otrok na gospodinstva in s tem ponovno pozasebljanje varstva otrok, gre tudi in predvsem za to, da s tem, ko kapitalistična država ustvarja pogoje, da posamezne družine postanijo zasebni zaposlovalci, le ta sprevrača v neposredne izkoriščevalce prekarno strukturirane delovne sile. Kapitalistična država oziroma elite si na ta način operejo roke. Torej, opisi del in višina izplačila sta tako odvisna od vsake družine posebej, kar varuška na domu izpostavlja ne le povečnemu obsegu dela za podminimalno izplačilo, ampak tudi različnim vrstam dela, ki so povezane pod oznako enega samega, kot smo videli. In tako se sklene krogotok izkoriščanja, ker se v resnici sistemsko zastavljeno izkoriščanje umetno transformira in internalizira v konflikt med skupinami žensk z različnimi družbenimi izhodišči. Namesto, da bi se preizprašali sama dihotomija javne in zasebne sfere, delitev dela po spolu, ki jo kapitalizem v katerikoli od svojih oblik neoliberalni ali prejšnja različica vedno le poglablja in zaostruje. Po gospodinjenju žensk in repatrializaciji družbe na vkljub, kapitalistična država pa neprestano proizvaja govor o neskončnih zaposlitvenih možnostih, izpolnjujočih samopodobah žensk, neskončnih možnostih svobodne izbire in uspeha ter samopomočenja pod pogojem, da se morajo ženske le dovolj potruditi. Med drugim naj se tudi dovolj potrudijo, da grejo na 3-tedenske tečaje usposabljanja za zasebne varuške in njihovi problemi bodo domnevno rešeni. Delo za polovični delovni čas in delo na domu sta obelodanjena kot vrsti zaposlitve, ki naj bi bile pisane na kožo ženskam. Promovirane so kot ženskam prijazne politike zaposlovanja in del politike enakih možnosti spolov. Torej, zaposlovanje žensk za polovični delovni čas ali pa delo na domu, se vedno predoča kot oblika ustvarjanja možnosti zaposlitve in s tem izenačenosti žensk. Ne pove se pa, kakšna struktura to je. Seveda je ta propaganda daleč od resnice, pri čemer izstopa prav taktika indoktrinacije. To je načrtno in povsem zavajajoče podajanje predstave, da je neizogibna ujeto žensk v spiralo podplačanosti, revščine in splošne mizerije ob domnevno neštetih možnostih njihove samoresničitve, kvečimo lahko le posledica osebnih pomanjkljivosti in celo karakternih predispozicij, ne pa v resnici strukturno nastavljenih neenakosti in sistemskega izkoriščanja. Pri kapitalističnem diskurzu enakih možnosti, kapitalistični diskurz govori o enakih možnosti, ne govori o enakosti, govori o enakih možnosti, ki so formalne, ne pa vsebinske narave, tako gre za odvračanje pogleda in zavedanja od družbeno-ekonomskih struktur, ki oblikujejo in določijo možnosti delovanja in samoresničitve posameznice. Premik od ideološko zavajajočih politik enakih možnosti k politiki dejanske enakosti in solidarnosti je zato možen ne s ponovno in temeljito, lahko rečemo, socialistično revolucijo. Torej, smisel vsega tega je, da se lastniki kapitala otresajo nujnega vložka, ki bi ga morali sami vlagati v reprodukcijo delovne sile, kar bi morala biti tudi njihova družbena odgovornost. To prelagajo na ramena posameznikov, posebej specifičnih skupin ljudi in sicer zato, da lahko ustvarjajo ali pa si apropirajo večje dohodke tistih, ki jim te dohodke ustvarjamo. Samo na ta, in to je temeljno zavedanje. Torej, kaj bomo naredili? Zamislili se bomo nad možnostjo naslednje socialistične revolucije.